Cintarella di luna. Bajc, bajc, bajc. Pozdravljeni. Pokukali bomo v učilnico 21. V njej čaka točno 21 dijakov dramske gimnazije. No pa si poglejmo zgodbo v četrti G. V tem razredu je vsaka oseba svet zase. Vsak ima svoje ideje, vsak drugačno mnenje in vsak tudi razmišlja drugače. Med sabo smo si precej različni, a vseeno smo se v 4 letih naučili sodelovati in postali smo prijatelji. Čaki, a jaz prav vidim? V tem razredu je samo en fant, okrog njega so same punce. Ja, v našem razredu je 20 punc in samo en fant. Vse na začetku jih je bilo več, a zdaj nam je ostal samo še bajc. Je že navajen, da smo okrog njega same punce. Ve, o čem se rade pogovarjamo, ve, kaj imamo rade in naučil se je tudi, kako nas potolažiti. Če je žalostnih kar 20 punc, zna to biti velik problem, veš. Zdaj ve, da je najboljše zdravilo za žalost to, da nam kaj zapoje. Kam pa greste? Greste malo mimo šole, a? Ne, ti časi so mimo. Res je, da je včasih kakšna pot vodila tudi mimo. Vendar, kaj ni mladost čas, ko se vsakdo še išče? Mi smo se v teh 4 letih našli. Hodili smo po svoje in hkrati skupaj. O, glej, kaj, to ste pa vi v prvem letniku, ne? Kaki ste? Ja, smo majhni, a smo tudi ustvarjalni. Če si slučajno pozabil, ti lahko povem, da smo uprizorili kar 7 predstav, da ne omenjam kakšnih recitacij, gostovanj, gibalnih predstav, impro predstav. Ja, potem ste pa kar precej naredili. Ja, smo, ja. Tisti, ki so hodili na naše predstave, se zagotovo strinjajo. Ej, eni ste pa vdaleč. Brežice, Olimje, Bovec, Vipolže, Šempeter, Nova Gorica, Ajdovščina, Kamnik, Izola. Ja no, dramska je pač samo v Gorici, kaj ne? 4 leta so minila. Ostali nam bodo lepi spomini, zdaj pa je čas, da gremo naprej. Še vedno smo polni ciljev in želja. Prepričani pa smo, da bo zaupanjem v svoje sposobnosti uspelo prav vsakemu. Diventi candida, tutto c'è una piena, tu diventi candida. To je bila zgodba v četrtiga. Zdaj pa, da zaključimo v stilu našega razrednika. Čaki, kako je že? Dosti za danes. Tako. Candida.